Aha, še Vučko te posnamem. Ja, jaz bom še vedno previden. Veste, volivci so tisti, ki odločajo, ampak trend se ne spreminja, smo na nekje na 47 in še nekaj odstotkih. Če bi upoštevali še nekakšne izkušnje, kakšen delež lahko pride iz tujine, potem bo težko preseči 50%. Ampak še enkrat, jaz ne napovedujem. Zgleda pa na, da bomo imeli še drugi krog. Prav, hvala lepa. Naj dodam samo še to, udeležbe 40-odstotne. Kažejo, da je bila 38-odstotna. Toliko. Dom je pa, kar